Lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši novi seriji Tekoča pasja komunikacija, kjer vam bomo Eva, Melanie in Petra predstavile naša opazovanja in našo interpretacijo različnih kratkih videov in pasjih interakcij. Vse tri smo članice družine Zavoda Psi in mi, Centra za sodobno vzgojo psov, kjer je naš cilj znanostjo podprtim in sočutnim pristopom izboljšati medsebojni odnos in poglobiti vez med psi in njihovimi skrbniki. Prvi video, ki si ga bomo ogledali, prikazuje srečanje med pastirskim psom in volčjim krdelom. Zanj sem se odločila zato, ker je ali pa vsaj je bil precej popularen, ki so nam ga pošiljali z vseh mogočih strani in tudi po internetu smo lahko prebrali vse mogoče interpretacije, od tega, kakšen pogum izkazuje pes, do tega, do vloge alfa volka v tem volčjem tropu. Zdaj bom pa jaz najprej predala kar besedo Melanie. Hvala, Petra. Najtežji del, ampak ok. Ampak v bistvu na začetku sam banalno osnovo en pes, ena, štirje pač volčje oblike, če tako lahko rečem. Pas mačem, tle nima kaj veliko veze za nas kot take, a ne, sam vidi se, da je nek pastirc, oziroma, če rečemo, guardian dog, a ne, k, očitno, ja, ni čivava ali pa pač en družen pes, ampak je iz določene, a ne, skupine psov. Pa pa si pač preštejem, koliko je katerega in potem pa začnem počasi bolj podrobno gledati. Ne toliko natančno, kot smo vajeni od Petre, ko bolj da na res, res slow motion pa vse analizira. Na tej sekundi je naredil to, na tej sekundi to, ampak ja, bolj celotno sliko. Oboje je pomembno, oboje ima prednosti in slabosti, to se verjetno obi strinjata, ne? Res škoda je tudi, da ne vidimo, kaj se prej dogajalo in tudi, kaj se potem dogajalo, ker je res kratek posnetek. Zdaj ja, no, vidimo psa, ki ja, se je zasidril na eni točki in kaj velik ni videti, da popušča. Štirje prihajajo nasproti, dva zelo lepo kaže, da zobe. Pol, oziroma trije, celo iz strani še, tist eden. Ta zarn, ko pa pride, pa se ne vidi, kaj je velik, pa njemo bolj očesni kontakt vidim. Kaj je še bilo takega? Ja, no in ta zadnj, ko se je pridružil, je v bistvu pol tudi zelo lepo razbil situacijo in ta zdaj z mojega vidika zunanjega levega tudi odblokiral in odpeljal stran. Zelo lepo vidno je bilo, ja, pri ta prvem volku, no, ta čista desni, ali pa če jim rečemo, ne vem, en, dva, tri, štir, no, verjetno lažje, ne, ta številka ena je dosti lepo tudi kazal zobe, ampak pa je bil en tak mega dolg zeh. Tak res, no, mislim. Ko bi lahko 21, 22, 23, 24, ne? Kaj je še bilo takega? Ja, pastirc je pa, ja, je sicer naredil nekaj korakov nazaj, ampak ne nekaj zale, da bi takoj bežal kot tak, ne? Rep je bil sicer povešen med nogam, pri pastircih nisem zihar
to pomeni čisto kot pri naših, že da je ena grozen strah ali pa karkoli. Tako da, ja, zanimiva situacija. Zelo zanimivo bi bilo vedeti, zdaj, kdo je začel, ampak ja, mogoče nikoli ne bomo. Meni v bistvu bolj zgleda, kot da so ga vokovi v bistvu blokirali, no? Nekam, kot da ga ne bi pustili naprej. Bolj to, kot pa nekam, a ne, da so ga oni začeli, pa ga, ne vem, pa ga so hoteli spoditi. To pa še le kao reakcijo na njegovo akcijo, se mal, meni pol zdel, no. Ampak ja, zdaj, mi smo zelo nageni nekim interpretacijam, to se je tudi pri delitvah videlo, ne, ko se neke jake zgodbice jim pripisujemo in ja, in tak. In je šlo lahko v obe strani, ne. Bogi, Pirenejc ali pa, Pirenejc je ano, močen, tako da je zelo zanimivo, no, kako se ljudje to tolmačimo. Ampak ja, zato smo tu, da se malo pogovorimo o tej situaciji, pa kaj vidimo, tako da, ja. To je zaenkrat iz moje strani, no, pa predajam besedo. Okay. Dobro, torej, kak si jaz razlagam situacijo, v bistvu tudi jaz manjka mi začetek, manjka mi nadaljevanje, ampak jaz bi rekla, da gre za primer, ko vokovi iz svojega teritorija v bistvu pastirca preganjajo. Se pravi, da se je pastirc pa znašel na njihovem teritoriju in da želijo pregnati. Zdaj, občutek imam, da tudi so ga že mogli prej mogoče priti na blizu ali pa vglavnem. Jasno je, da jih pač pastirc zaznava, še tudi se pojavijo v sliki, ne? In jim že nadaleč v bistvu kaže, da noče on spopada. Obrnem je tudi pravokotno, rekli dol, v bistvu tudi težo imam na začetku pol nazaj, medtem ko vsi vokovi so vsi pol naprej s težo in vsi pikirajo na njega, vokovi pikirajo na psa, ne. Strnijo v njega, direktno ga gledajo, še se naprej, rekli so visoko, visoka vmerenost je vidna strni vokov, medtem ko pastirc, se pravi, jasno kaže, da noče spopada. In v bistvu mi je tako, če pogledam celotno situacijo, začetka do konca je pozemljivo spremljati, kak se stvari obrnejo, ne, tako kot sem zdaj rekla, na začetku so v bistvu vokovi, tisti, ki pikirajo, potem pa v enem trenutku pride bolj do obrata, ne bom rekla, da on potem pastirc pikira nazaj, mislim pikira, se pravi, in direktno grozi nazaj, ampak vokovi pa zelo, zelo očitno spremenijo telesno govorico, ne, iz tega, da ga bojo napadne. Čeprav, ja, mogoče bi tu vmes predno nadaljujem komentirala to, da čeprav zgleda se skupaj ful napeto, mislim, pa je napeta situacija, ampak ne pride do spopada, ne, in da je to v bistvu ful pogosto oziroma najpogosteje in da se doskrat to se pogovarjamo, ne, da na splošno živali, če ni nujno, ne bo prišlo fizičnega spopada. In tu v bistvu vidimo iz ene in iz druge strani en kup displejev, no, kako se reče po slovensko, se pravi... Izkazovanja. Izkazovanje, se pravi, pač kaže vokovi, v bistvu mu grozijo in tudi potem, ko pride čisto do njega, mu pokaže zove, šal se ne proti njemu, ne? Ampak ga ne ugrizne in on ne ugrizne nazaj. Se pravi, tudi on se, pastir se tudi mogoče prvi je taka stvar, da bi spostala tudi se ne umakne čisto, ne. Ostaja, vidi se, da ve, da pač da je močen, se ne podredi čisto in potem se pravi, ko se v bistvu obrne situacijo, tudi pastir se ostavi potem malo bolj naprej, malo ne znam, da bi bil. Prav v njih šel, ampak v primerjavi s tem, kak je na začetku, ko dejansko je tak čisto, mislim, mati je zato ste bolj nazaj premišljeno, obrvni del, in je bolj po tistem, da res noče nič, potem pa ko vokovi malo bolj zares pokažejo, da pa vse eno bi oni nekaj, in pa on pokaže nazaj, da se pa tudi ne bo kar tako stvari. Vokovi to trenutko, prav, tak, to me je res tako zanimivo, kak
prav preklopi, stotinki sekunde je videti tisti preklop, ko gre op, ok, in tako je obrnejo in se začne tudi odvikati. Zanimiv mi je, po meni je v bistvu ful in ne vem točno, kaj točno dela in volk, svilka ena, če gremo od leve, smo rekli, ki stoji vanem ob strani. On, mislim, on je recimo, on pride sicer zraven, ampak že od začetka se vidi, da pač, da je bolj previden in da ne bo, da on se pa raje ne bi vidi na peto situacijo, ampak stoji od strani in kar je zanimivo, tu volka, ampak sem gledala, ne gledala pastirca, ampak gledala v bistvu tistega, ta drugega volka, ne? In volka proti njemu. Ne vem, bo tudi, da bo komentirala, boče, kak ste za tega volka dojemali, ne? Je pa tudi razlika med temi tremi volkovi, kako oni pristopijo, pa bi rekla, koliko samozavestno ga mu grozijo. Ja, pa ne bo zašla zaradi podobnosti. Pa ni, da je to podajem besedo naprej, pa boče li volko lahko še eno različivo, če bom že treba. Eva, hvala. Zdaj pa že komi čakamo Petrin dodatek. Tako da, evo, predajamo besedo Petri. Ja, hvala Melani. Jaz bom probala biti čim bolj kratka. Imam pa zapiske, jaz sem old school. Jaz si delam zapiske, ne delam to tako na pamet kot Melani pa Eva. Nismo drugače pričakovali. In sicer, kje ne zdaj, glede na to, rada bi se navezala na to, kar ste vidve povedali. In sicer bi mogoče najprej komentirala psa. Torej, se sredotočim samo na to, kaj pes dela. Tako, ko je Eva rekla, se je pač, ali pa obedve ste rekli, se je postavil bočno, ima spuščen rep in v bistvu se je postavil in ustavil na točki, kjer je najbolj stabilen. Torej, teren je precej nagnen, to treba tudi upoštevati pri interakciji, torej način, na katerega se gibljajo, pa kako se postavljajo, zaradi tega, ker je teren malo težji in se je postavil tam, kjer lahko stoji čim bolj stabilno, torej z vsemi štirimi tacami, bolj kot ne enakomerno. In seveda, se je najprej v bistvu bočno postavljam proti psom, proti volkovom, se pravi čujem, in potem, ko ta prvi volk prileti do njega, za katerega jaz mislim, da je hotel iti za njega, ker je taktika ne samo volkovom, ampak tudi psov, da tarčo obkolijo, ker je tako najlažji sodelovati. Pač hoče iti okol, pa pes reče, ne boš, pa se obrne. Zdaj, zakaj se je ustavil, tako kot ste obedve že omenili, je, nimamo prej, pa nimamo pol, pa bi bilo zelo zanimivo videti celotno interakcijo. Jaz mislim, da je razlog, zakaj se je ustavil, ubežna razdalja. Torej, na neki točki, tako psi kot volkovi, kot v bistvu tudi ljudje in ostale živali, nimajo več občutka, da lahko varno pobegnejo. Seveda, proba, vidimo vse tako imenovane miritvene signale, ki so v resnici tudi stresni signali, tako pri volkovih kot pri psu. In pa seveda to agresijo, izkazovanje agresije oziroma napad, kazanje zob in tako naprej. To zdaj govorim za vse skupine, samo za psa. Pes je precej, sploh v začetni fazi, ima precej težo prenešeno nazaj, ker je verjeten še vedno precenjuje, a je sploh pametno, da se ustavi, ali je boljš, da pobegne oziroma, če lahko pobegne. Rep se mu spusti čist dol in na neki točki pod med noge. Gobec ima tesno zaprt, pa usnice potegne na nazaj, ušesa so položena v glavi. Torej, celo telo se upotegne, zaradi tega, ker to delamo pač vsi, to delamo tudi ljudje, takrat, ko si ogrožena, se narediš, se v bistvu potegne skup za to, da varuješ predvsem svoje mehke dele. Vrat tudi vidimo pri psu, vrat je, glava je precej nazaj, vrat je skrčena, zaradi tega, ker če stegne naprej vrat, je večja možnost, da ga lahko kdo zagrab, kot če se potegne nazaj.
potem je pa, ja, volkovi, kako se približujejo, ne? Je tudi zanimiv. Tata prv, ki sem rekla, torej, iz, če gledamo na desni strani, ta prv, ki pride, torej tako je hotel iti okoli njega, pa se je pol ustavil, a ne, je v bistvu precej nizko celo, ja, seveda spet upoštevam teren, ki gre navzdol, a ne, je seveda nagnjen mal naprej, ampak je spuščen precej nizko. In ta prvi in ta drugi volk v bistvu gresta oba dva zelo nizko, glava nizko in probata od spodi zagrabata, ne, zaradi tega, ker ko nekoga zagrabaš, ne greš navzgor, a ne, ampak probaš zadeti vrat, a ne, oziroma pač probajo zadeti vrat. Torej ima ta prvi volk precej izpuščeno, ta desen, ta prvi Evin četrti volk, precej izpuščeno telo. Ma tudi glava je spuščena niz ušesa, so po strani, temu je se rečen helikoptersko ušesa, a ne, ki jih ima tako, torej niso postavljena gor, pa niso postavljena nazaj in ta helikoptersko ušesa doskrat nakazuje pred napadom, a ne, torej je, ali imajo najprej postavljena ušesa takole, a ne, to je fokus, ali jih postavljajo nazaj zato, da pa zavarujejo ušesa, a ne, kadar se pripravljajo na boj in potem so ta helikoptersko vmes, ki je pa doskrat jih vidim takrat, preden grejo dejansko v ugriz. Potem bom še tega ta sreden, torej ta, ki jaz, za katerega mislim, da vodi napad, a ne, oziroma, da je pač tisti, ki, po katerem se ostali zgledujejo, kaj bo naredil. Se približuje direkt v ravni črti. Vseh ostalih se vid majčkan tale ta prvi pač mal zavil, un ta večji, ki prahaja, gre tudi mal bolj počas, tale pa direktno pikira na psa in gre direkt v napad in tudi pokaže največji, tako kot si prej rekla, display, torej izkazovanje agresije, ne, na široko odprt gobec, zubje, bleščijo vse naokoli in tudi pride najbližji psu. A ne, torej najbolj se ga, najbolj gre v napad. In se potem tudi umakne in ko se umakne, torej ko pride zraven tudi ta druge dva, pride ta bližji, ko se umakne, se ta druge dva tudi takoj umakne. Ta največji, definitivno, če pogledate, ta prvi volk se meni deluje najmanjši, potem sta ta sreden pa tist, ki malo voha in ta, ki pride dol, je ta največji. Kar je zanimivo pri tem volku, je, da je ne sam največji, ampak je edini, ki ima ušesa ves čas gor. Rep ima strmo dvigneno, med tem, ko pri drugih majčkan, ja, tole vpletanje repa je lahko majčkan tudi zaradi terena, ker lovijo ravnotežje, a ne, ker z repom si pomagajo, ampak on ga ima pa res ves čas, res strmo navzgor. In tudi, ko se približuje sicer tudi ravno do psa, ampak gre zelo tako umirjeno, sigurno, a ne, da jaz sem tukaj dodatna varnost, no, tako, na tak način pristopi, a ne. In če gledate, res skos fokusira, kaj, samo psa, kaj bo pes naredil, boh ne dej, da naredi kakšno napako pes. To ne pomeni, boh ne dej, da pokaže agresijo, ampak boh ne dej, da naredi napako, da napačno prestopi z nogo in da ugotovi ta drug volk, da, a ne, tole bi ga znali, pa je zelo težja spraviti, a ne. Tako da te situacije so res ful nevarne. Zanimivo je tudi to, a ne, da čeprav ves čas strmi v psa in ves čas ima zaprt gobec, da se orientira po tistmu na svoji levi, torej po ta srednjemu psu. Takoj, ko se on začne umikati, se tudi ta začne umikati. Ga sicer počaka, a ne, da najprej, da se ta varno omakne, potem se začne pa tudi on umikati. Tudi to je razlog, a ne, zakaj jaz mislim, da ta srednji volk vodi napad. In potem imamo pa še vedno onega taluštenga, ne, stoji ob strani, ki v bistvu nekako zaokroš največji uvink naredi okoli psa.
In potem ima glavo rahlo spuščeno, tako kot je Melani rekla, zgleda bolj radoveden. A ne? Zdaj, zakaj se tako obnaša? Lahko, da je bolj neizkušen, lahko, da je najmlajši. A ne? Lahko se šele uči, kako se v bistvu ubije psa, recimo, a ne? Če bi prišlo do tega, oziroma kako se rešuje take konflikte. Kako potekajo debate. Kako potekajo debate, tako je, brez da si hudo poškodovan. Ker če ga gledate, najprej je razdalja, a ne, je tista, ki je drugačna, kot ker vsi ostali so psu direkt na nosu praktično, a ne pa majčka na razdalji. In najprej vohava psa, potem vohava malo po zraku, pol vohava ostale vokove in potem se odloči malo, da tam ne pa en ful zanimiv kupček, pa bo tam le on malo vohal. Zdaj jaz bolj, čeprav imam še napisane, ne, pa ne bom, ker nočem biti predolga, ne, nočem, da se to spet razvije v dvourno debato. Ampak bi jaz na tej točki čisto samo te znake pa drže pa tako naprej zaključila. Bi še kjera kaj vmes spomenila, bi dodala, kar se tiče govorice pa položaja pa gibanja pa tako naprej. Mislim, da smo najpomembnejše se povejali, no. Zdaj vedno se še kaj pol spomnimo, ko smo gotovi, ja, ne? Ampak ja, ne. V bistvu polušen posnetek, ne. In bi zelo radi več tako. Temo reči zanimiv. Ja, no, vse to, ja. Za nas lušen, pač, ker nismo bili v sredi. Če bi se to okoli nas zgodilo, ne bi bilo tako fajn, ne bi rekla lušna, ampak ja, zelo zanimiv. Mm-hmm. Mi bilo ful fajn, mi je tudi več takih posnetkov. Ne. Sploh takih, ko ni, ne pride do dejanskega stika, ne. Mm-hmm. Ko nam pol je malo lažje tudi gledati, ko pa če gre za res. ja, to definitivno. Jaz bi pol mogoče samo še da pač zaokrožam to, a ne, to, kar je Eva recimo tudi že omenila, ali pa Melanie, ali pa obe dve celo mogoče, da se vidi, oziroma tako, da je to dober primer, kako se psi in vokovi ali pa psi med sabo sporazumevajo, oziroma na kakšen način poskušajo rešiti konflikte. A ne. To, da so se vokovi začeli umikati, je tudi zanimivo. Spet bi bilo zanimivo vedeti, kako se je zadeva nadaljevala. Razlog za umik je lahko, razlogov je lahko več. Eno je, da so pač vsi te, da je to kar delo še precej neizkušeno. A ne? In če nisi prav izkušen v boju, se mogoče glih noče spuščati z nekim ogromnim psom, zaradi tega, ker je vsaka tudi glede na to, da so v premoči, da so 4-1, a ne? Še vse en je pes dovolj močen, da lahko nekoga poškoduje. A ne? In zakaj bi, če ni potrebe? A ne? Druga možnost umika je, da so se, glede na to, da je to pastirski pes in da se to dogaja pač na nekem terenu, kjer verjetno so tudi ovce in je zato pes tam, je, da so se začeli približevati drugi psi ali pa mogoče celo pastir. A ne, in potem, ko prihaja grožnja, tudi če so še dovolj daleč, a ne, vokovi raje rečejo, ok, pa ne, pa gremo, a ne, se nam ne splača. Torej, zdaj, kaj dubu zaledje prihaja, a ne, lahko, da so se zaradi tega začeli umikati. Lahko je bil, da recimo, tako, ko sta vidve rekla, da je prišel na njihov teritorij, jaz ne bi glih rekla teritorij, ampak večja verjetnost bi bila, da imajo nekje že plen, uplenjeno ovco ali pa kakšen kol drug plen. In se je v bistvu pastirc približal, oziroma pastirski pes približal in so ga spodili. In ko ga spodijo dovolj daleč, a ne, torej, ko tudi on pol reče, ok, zdaj pa ne moram več bežati, rečejo, ok, v redu, a ne, dovolj daleč je, mi se lahko vrnemo nazaj k našemu plenu, se nam ne splača samo zato, da se bomo tepli tepst. A ne. Imamo tam hrano, v redu se umaknemo. A ne. V smislu dosegli so svoj namen, cilj, ja, in dobro je, in smo se zmenili, zdaj pa adijo, mi tudi, Ana. Ja.
Tako, tako. Je pa tako, da so, to je Melani prej povedala, ne, si omenila, si pola rekla Pirenejc, pa si prej omenjala, ker smo se pač pogovarjale, preden smo začeli snemati, da bi bil lahko Maremski očar oziroma da si celo zasledila, da je bil Maremski očar in da naj bi bilo to snemano nekje v Italiji. Ne. Zdaj tako tam imajo ovce pač prosto, vse ne samo tam, ne, tako so ovce pač prosto na nekem območju in varuje jih ponavadi več kot en pes, ne, ponavadi imajo nekaj psov. Bolj pameten je pastir, več ovc imajo, več psov imajo, ne, zaradi tega pač, ker potekajo tudi, ker je tako, včasih se zgodi, ne, da vokovi razumejo, na kakšen način pač psi delujejo, torej pridejo vsi na kup, ne, ko je nekje neka panika, pridejo vsi na kup in te vokovi dražijo te pse, med tem, ko po drugi strani prideta pa ne vem, druge dva, pa eno ovco plenta. A ne. Tako, če imaš več psov, ne, lahko pokrijejo večje območje. A ne. Ampak je pa dejstvo, da so bivajo tam, a ne, in da so interakcije med njimi precej pogoste, da so večina interakcij ni prav ful v bližini ovc, mislim, lahko tudi, seveda, spoh takrat, kadar pridejo napadati, ne, ampak grejo v bistvu pastirski psi tudi, ne vem, pol kilometra, kilometr stran, pregledvati območje, a ne, če je treba kakšnega volka spoditi. In lahko, da se je temu recimo tudi to zgodilo, ne, da je šel toliko daleč od ostalih, in so, je naletel na trop volkov in je treba pač nazaj bežati. Ne? To bi bila tudi ena, se pravi, zelo zanimiv bi bilo videti cel posnetek oziroma več posnetka. Ne? Jaz sem, zdaj sem pa res zaključila. Ma še kjera kaj? Hvala Melani in Eva, ker sodelujeta pri tem. Bom jaz zahvalila vsem za pozornost. Pa se vidimo naslednjič. Se vidimo. Ja. Ne, problem je res to zdaj tako skup. Bomo dal un, veš, ko je včasih, ko je signala zmanjkal na TV-ju, bomo dal un znak, pa šumenjo. Ne, se v bistvu se slikajo. Ok, ne, če bo video, bolj lonko, recimo, ne, lahko te stvari, se potem isto časno, tako je prvi plan, ne, da imaš video, pa je zelo samo potiš, ha? Da zvok se samo pusti, pa video istočasno, ko ne govorimo, se kaže, ne? Potem, ko bo smitirala. Ne, ne, ne. Lihto. Je pa to bi bilo dobro. Ne, ni. Ej, tam, ne.